Lep dober dan, spoštovane svetnice, svetniki, seveda spoštovani vsi ostali navzoči. Prehajamo na, se pravi, tretjo redno sejo občinskega sveta. Tako prehajamo na točko 1, to je odlok o kategorizaciji občinskih javnih cest v občini Tija, predlog za prvo branje. Pa bi potem kar prosil za predstavitev gospoda Damjana Antleja iz družbe Axis, ki tudi pripravlja osnovo za pač kategorizacijo in pa spremembe kategorizacije občinskih cest. Izvolite. Lepo zdrav. Torej, odlok o kategorizaciji verjetno poznate vsi, zakaj, kako. V glavnem, v lanskem začetku leta občina dobila par pobud za spremembo le tega, dopolnitve. Se odločila za sodelovanje z nami, ker smo že prejšnje spremembe mi pripravljali. Začeli smo na ta način, da smo kompletno digitalno os pripravljali na novejše DOF podlage, se pravi na te letalske posnetke, ker je bila prejšnja os še v bistvu iz leta 2008 pripravljena verjetno na črno-belih DOFih ali pa na zelo slabih barvnih. Tekom te digitalizacije smo mi naleteli na neke nejasnosti, ponekod se cesta v naravi ni videla več ali pa dejansko ni bilo. V bistvu s temi vprašanji se potem dobili s predstavnikom občine, ki je imel tudi že zbrane vse pobude krajevnih skupnosti, posameznikov, kakorkoli drugače, opask, ki so jih sami videli, da ne štimajo v odloku. Te zadeve smo skup pregledali, vnesli v os, pripravili čistopis novega odloka in ga pripravili vam za obravnavo oziroma v nadaljevanje, da gremo po soglasje še na direkcijo za infrastrukturo. Spremembe v tem odloku so predvsem, se pravi, ureditev digitalne osi, ponekod je prišlo do malenkostnih krajšanj zaradi tega, da se umaknemo dejansko z dvorišča zadnje hiše. V teh pobudah so bila, ne vem, daljšanja nekih obstoječih cest, zaradi tega, ker se verjetno zgradila kaka nova hiša ali kak novo okoliške. Nekaj cest se zaradi neobstoja v naravi oziroma neustrezne vozične konstrukcije izvzema iz odloka. Nekaj predlogov se ohranja, ampak se spreminja kategorija, se pravi iz javne poti v lokalno cesto in obratno. Zdaj čisto sebinsko, jaz niti ne bi zdaj veliko, zdaj, če imate kako tehnično vprašanje oziroma glede postopka samega naprej, če zadevo dan sprejmete, mi pripravimo kompletno vlogo s vsemi prilogami za direkcijo, ker direkcija poda svoje soglasje k predlogu, je zadeva pripravljena za vaše drugo branje. Če ga zopet tam potrdite, načeloma odlok zrel za objavo v uradnem listu in mi ustrezno uredimo pa še vse ostale evidence, se pravi digitalna os za vpis na geodetsko upravo, pa banko cestnih podatkov, ki morajo biti vse evidence, se pravi, sovpadati, no, mislim, morajo pasati en na drugo, ne, vsebinsko. Tako da, zdaj, če so kako vprašanja tehnično oziroma, povejte, jaz načeloma. V redu. Dobro večer, lepo pozdravljeni, tudi moje imeno. Jaz bom naparil, če dovolite župan, izkoristil eno priliko. Na eni od prejšnjih sej smo bili zvan, kot da nekateri dvigujemo rokice kot po naročilu, tako sem jaz razumel. Jaz na tem mestu izjavljam, da glasujem s celo roko in po svoji vesti. Zdaj pa še tole, kar sem hotel v zvezi s to točko povedati. Podali bi pobudo za dopolnitev odloka o kategorizaciji občinskih cest v občini Litija, da se v odlok doda javna pot, ki je trenutno kategorizirana kot gozdarska cesta, gozdna cesta. Navedena cesta je na relaciji Radgonica-Magovnik, trenutno predstavlja gozdno pot. Po tej poti naj bi se izvajali šolski prevozi, ki trenutno potekajo na lastno odgovornost prevoznika. Na relaciji Dolje-Magovnik že od septembra 2013 poteka trasa šolske poti, šolskih prevozov. Ti so organizirani zaradi šolskih otrok iz naselja Magovnik, ki so v preteklosti večinoma obiskovali šolo v Radečah. Sedaj pa se zaradi nove ureditve šolske linije šola je na Dolah.
Trenutno podružnično šolo dol obiskuje ena deklica iz Magovnika, vendar pa v tem naselju poleg nje prebiva še štirje trenutno predšolski otroci, ki naj bi v prihodnosti prav tako obiskovali poš dole. Če se šolski prevozi upravljajo po javni poti in nato po državni cesti v smeri dol, je ta linija daljša za cirka 4 km. Po liniji Magovnik-Radgonica dole, kot po liniji Radgonica-Magovnik dole. Dnevno pa se šolski prevozi izvajajo dvakrat zjutraj in dvakrat popovdne, kar bistveno draži šolske prevoze, kot tudi finančno, kot tudi časovnem smislu. Hvala lepa. Ja, hvala za besedo. Spoštovane svetnice, svetniki, ostali prisotni, gospod župan, sodelavci občinske uprave. Jaz bi mogoče pri tem odloku, glede na to, da je bilo že tudi prej rečeno strani pripravljalca, mislim, da je bila zadnja verzija oziroma zadnje spremembe sprejete leta 2008, mogoče no, glede na to, da vseh teh letih na sejah zborov svetov krajevnih skupnosti večkrat poslušamo, v bistvu je največja problematika prav ta cestna mreža, cestna infrastruktura, da se mogoče do drugega branja res pregleda z vsemi krajevni skupnostmi, no, če se že seveda to še ni oziroma če je, no, da ne bi kakšne ceste izpadle iz tega, predvsem tiste za kategorizacijo, ali so kakšne še v privatni lasti, pa izpolnjujejo pogoje, pa da bi jih bilo možen z javnim dobrom, pa z odmero prenesti na stroške uporabnikov, lastnikov, ker dejansko res se posluša to na vseh krajevnih 13 krajevnih skupnostih, skoraj predstavlja največji problem, no, zmera meni novi vedno 2, 3 do 4 primeri na vsakem zboru, da ne bi prišlo spet do kakšnega izpada ali pa kakorkoli. No, se verjamem sicer, da je že usklejen, kakor se mi tudi prikemuje, no, ali pa tudi mogoče, da se še malo obveže krajevne skupnosti, pa da še enkrat potipajo malo krajane oziroma se še enkrat bolj podrobno pregleda, ker vemo, da je teh cest ogromno, ne, tako, ki je že tudi prej predhodni razpravljavc omenil, tako na Dolah, Gabrok in Povšenki, no, tle je mogoče največ tega in pa tudi pol, da se to uredi in s pluženjem in pa samim vzdrževanjem, no, ker vemo, da eni ne izpolnjujejo pogoje, pa bi radi imeli tudi vzdrževano in pa pluženo. Drugi pa izpolnjujejo pogoje, no, pa mogoče so neke administrativne ovire, no, in bi si jih lahko rešili. Tako da jaz bi sem to okolj tega, no, da se mogoče še enkrat podrobno pregleda, da bo pol spet za par let mir, pa da se ne bo kakšnega slučajno izpustili. Hvala. Samo toliko v pojasnilo. Zdaj, to, kar je gospod Zavrl na zadnje razpravljal, to, ta korespondenca je že tekla vsaj ene 3/4 leta z krajevnimi skupnostmi. Eventuelno je še kakšna varianta, to varianto Magovnik bomo še enkrat preučili, če je možno, ker zadeva je taka, ne, lastniško je treba zadeva, da je urejena, se pravi, da je v tako manjem javnem dobru, šele potem je lahko obrekel tudi predmet te prekategorizacije. Tako da, toliko. V redu, potem lahko prehajamo na odločanje, se pravi, da občinski svet sprejema predlog odloka o prekategorizaciji občinskih cest kot prvo branje. Ugotavljam navzočnost. Kdo je za predlog sklepa? Tudi 21 soglasno. Hvala lepa. Prehajamo na drugo točko. To je soglasje k podpisu sporazuma o medsebojnih obveznostih pri izvedbi selitve upravne enote Litija iz obstoječih prostorov na naslovu Jerebova 14 Litija v nove prostore na ulico Merje Preglave 4 Litija. Med nami je tudi načelnik upravne enote, gospod Doblekar, ki ga lepo pozdravljam. Pa bi kar prosil za uvodno predstavitev gospoda Kapeta. Ja, lepo pozdravljeni še z moje strani. Pred sabo imate predlog sporazuma o medsebojnih obveznostih, s katerim bi tri pogodbene stranke dogovorile podrobnosti v zvezi s selitvijo upravne enote iz obstoječih prostorov na naslovu Jerebova ulica 14 na naslov oziroma v prostore
davčne pisarne na naslovu ulica Mire Pregljeve. Zdaj, verjetno ste si ta sporazum prebrali. Lahko mogoče edin to povem, da trenutno upravna enota obstoječe prostore uporablja na podlagi pogodbe, brezplačno, to pomeni brez najemnine, plačuje le obratovalne stroške v deležu približno 42,01%. Tako da to je podlaga za to brezplačno uporabo, je 103. člen zakona o upravi, ki sicer ne velja več, ampak se še vedno uporablja za tiste uporabnike sektorja države, ki so pač te prostore že na podlagi tega zakona, ki je še veljal, pridobili. Zdaj v tem sporazumu je opredeljeno, da se sicer pač upravna enota preseli, del prostorov pa zadrži v brezplačni uporabi. Zdaj to tukaj piše 146 kvadratnih metrov, približno gre za 7 prostorov, več ali manj gre za arhive. Zdaj sporazum sicer natančno ne določa, kdaj bi to do te selitve prišlo. Zdaj nekako izhaja iz njega, da se bo upravna enota preselila, ko bodo pač te prostori, kamor se sel, adaptirani na način, da bo pač selitev mogoča. Zdaj mogoče še ena določba, ki je mogoče smiselno, da jo povzamem. Zdaj za te prostore, ki jih bo upravna enota tukaj v tej hiši obdržala, za te prostore 5 let ne bo plačevala obratovalnih stroškov kot nadomestilo za stroške, ki jih je upravna enota plačala iz naslova investicijskega vzdrževanja te hiše v višini približno 75.000 evrov. Tako da nakratko bi bilo to. Spoštovani svetniki, svetnice, spoštovani mediji, spoštovani ostali prisotni, gospod župan, hvala lepa za besedo, glede na to, da vabila na to sejo nisem dobil, niti vabila na noben odbor, da bi pojasnil neke zadeve vam, ne, ker tolmačenje si je pač tukaj privzel gospod župan, ki je sodeloval celo na 2 sestankih okrog te zadeve, s tem, da na enem s pooblaščencem, na enem pa osebno. Tako da bi jaz zdaj izkoristil priliko in vam bom totalno, kompletno od začetka do konca predstavil, kaj upravna enota je in zakaj prihaja do tega, kar ste zdaj tukaj brali. Mogoče še malo za splošno izobrazbo, ker sem prepričan, da večina ljudi ne loči med upravno enoto pa med občino. Najbrž tudi kakšen od vas svetnikov ne, kar ni seveda nič narobe, ne, ampak dejstvo je, da upravna enota za nas vse državljane upravlja večino storitev, ki jih država daje državljanom. Se pravi, vam izdaja potne liste, osebne izkaznice, vozniška dovoljenja, podaljšuje prometna dovoljenja, dela prepise avtomobilov in tako naprej, upravlja z orožjem, pri nas morate registrirati orožja, pri nas pridobite gradbena dovoljenja, pri nas pridete pogledati svoje gerke in tako naprej. Skratka, nalog ne broj. Ogromno. Jaz kot načelnik, ki sem prišel leta 2013, 1. januarja na upravno enoto, je bila moja prva naloga, ker upravna enota seveda funkcionira lahko tudi brez mene, če je potrebno. Je bila moja prva naloga, da uredim in izboljšam pogoje dela, ki jih ima upravna enota. Zaradi tega takrat smo skupaj pogledali, kako to rešiti in smo nekako prišli do sklepa, da bi lahko na občini naredili spodaj šalter iz nekaterih pisaren. Ko obiskujete upravno enoto, veste, da se zgodi, da je vrsta pred enimi vrati, druga so pa zaprta, pa bi se lahko tudi premaknili na druga vrata, pa tega ne veste, niti uradnik, ki je znotraj, ne ve, da je tam vrsta zunaj, kar ne vidi. Skratka, šalter je moderen sistem, ki je po večini upravnih enot v Sloveniji že urejen, v Litiji pa še ni. Moj predlog je bil, da najprej rešimo to, da naredimo šalter, obenem pa seveda rešimo največji problem upravne enote, to je pa blagajna. Vi se boste vsi spomnili, da smo leta 2012 imeli en štuk nižji rob na loteriji. In jaz sem tudi seveda takoj povedal, ko sem to mesto prevzel, da ne prevzemam nobene odgovornosti, če se tukaj kaj zgodi. Ker veste vsi, kje je blagajna,
blagajna na sredi hodnika v eni leseni hiški, kjer uradnice nimajo nobenega zraka, nimajo dnevne svetlobe, vrata so poleti odprta, tam pridete in vzamete blagajne in lahko greste. Tako da, to je samo ena od teh zadev. Takrat seveda smo mi z ministrstvom usklajevali, kako rešiti to zadevo, ker vemo, da je vedno problem denar. Smo se s predstavniki ministrstva nekako dogovorili, da bojo dali zadevo na vlado pod prioriteto, če bo tudi občina, ki je lastnik prostorov, prispevala simboličen delež za preureditev teh prostorov. Gospod Župan se bo spomnil, ker sem bil jaz pri njemu s temi zadevami in sem nekako predlagal, ali pa prosto, če hočete, če lahko občina doda cirka 4-5 tisoč evrov k temu projektu, ki bi predvidoma stal med 50 pa 60 tisoč evri. Gospod Župan seveda takrat je imel 50 milijonske projekte po Litiji in ni imel 5 tisoč evrov. Bil je zelo kooperativen, rekel je, da ni nobenega problema, da izda vsa soglasja, ki jih potrebujemo in jih je tudi seveda potem dal. Vse, kar hoče, dnes se pa jaz seveda znajdem, kakor vem in znam, ker denarja pač nima. Jaz sem seveda to akceptiral, razumel in sem se pač moral znajti, kakor vem in znam. In potem je prišla davčna uprava, ki se je ucelila dokaj nepričakovano iz svojih prostorov. Mi smo seveda v tem videli eno veliko priložnost, da racionaliziramo stroške upravne enote. Zakaj vam zdaj to govorim? Zato, ker sem vam že prej omenil, kaj je upravna enota, kaj je občina. Upravna enota z občino nima pravzaprav poslovnega čisto nič, razen to, da plačujemo obratovalne stroške v prostorih, ki so last občine, ampak v skladu s 103. členom zakona o stvarnem premoženju države, so ti prostori, da je po domače rečeno, to je ena čudna tvorba, pravzaprav v lasti upravne enote, da mora se jih pa lastiti. In zato za te prostore plačuje obratovalne stroške, ne pa najemnine občine. Ti obratovalni stroški so v teh prostorih za upravno enoto enormno visoki, ker upravna enota plačuje tudi vse stroške za to sejno sobo, v kateri sedite, za manjšo sejno sobo na drugi strani, za vse hodnike, ki so tukaj znotraj, za vsa stopnišča okrog hiše in tako naprej, za neumnosti, kot so črte parkirne okrog te hiše, če se jih spomnite. Trije na treh koncih so bile, ki so stale 11 tisoč evrov. Ne bom komentiral tega zneska, sem ga že prevečkrat. Na eni strani so potem te črte čez 3 mesece podrli, ker so asfalt vrli ven, zdaj ne vem, kdo je plačal te nove črte. Potem plačujemo recimo 400 evrov smo dali za eno ključavnico na vratih, čez katera prihajate, pri katerih zdaj sedi v tem mestu je eno poleno, po domače povedem. Dali smo 400 evrov za ključavnico, naročili smo v Nemčiji, čakali smo na njo, mislim, da 3 mesece. Oprostite, to so za mene neumnosti, na katere pa nažalost nimam vpliva. So pa kanček v mozaiku tudi tega, zakaj se želi upravna enota na vsak način preseliti. Da bo kristalno jasno, upravna enota je moja firma, jaz jo tako jemljem. To je država, podaljšek države na lokalnem nivoju. Obnašamo se skrajno racionalno, po vseh kazalcih, lahko preverite na spletni strani, so vsi podatki javni, smo v Republiki Sloveniji upravna enota Litija med najboljšimi upravnimi enotami, se pravi po produktivnosti, po hitrosti reševanja zadev, po učinkovitosti in pa seveda po pravilnosti reševanja zadev. 98% pritožb, ki jih dobimo, ki jih pošljemo na drugo stopno, nam jih vrnejo v našo korist. Če si kdo predstavlja, kaj to pomeni, veste, kaj to je. Torej, zdaj pa pridemo do bistva, zakaj na davčno upravo. Na davčni upravi se naši mesečni obratovalni stroški znižajo praktično na polovico oziroma še manj. Kateri normalen gospodarstvenik tega ne bi zagrabil? S tem seveda, da se nič ne spremeni za kvaliteto dela občanov, do občanov ali do strank. Zdaj, ko imate tam noter v sklepu napisano neko novo zadevo, jo bom kasneje komentiral, ampak dvigalo na upravno enoto ja ali ne, ni noben problem, ker upravna enota že danes, ko je dvigala v tej bajti, ki je vedno pokvarjena, bolj ko ne,
Opravlja storitve tudi na parkirišču spodaj, v avtomobilih. To je res cinizem. Ja. Ne, cinizem je to. Je cinizem? Je, res. Kaj je cinizem? Dvakrat bil pokvarjen, pa je vedno pokvarjen. Gremo lahko pogledati, lej, župan, dovoliš, da dopisam. Lepo lej. Vas prosim. To ni skratka, upravna nota svoje storitev upravlja tudi na parkiriščih, že danes. Pa ne zaradi dvigala, ampak zato, ker ljudje enostavno z avtomobila, ko pridejo, ne morejo, ker so bolani, ker so invalidi in tako naprej. Tako da dvigalo tudi slučajno ni noben pogoj za delo upravne enote. Druga neumnost, ki je ta moment, ki jo imate na mizi, in zdaj bom kar tako povedal, da vam prihranim delo, ne rabite glasovati v tem sklepu, ker je brezpredmeten. Župan je prekoračil vsa pooblastila, ki jih ima, skupaj s svojo pravno službo. Kje ste videli, da lahko župan državnemu organu, ministru in ministrstvu delegira, kaj, kako, kam in kje se bo preselil? Lahko tam svoji napišete župan, da moramo izdati te pihe. Zakaj pa to ne napišete? Tisto, kar je pa više, tisto, kar ti praviš, cinizma, ne, je pa to, da smo točno tak člen, točno s takim besedilom, kar je dokumentirano, pripombe, ki ste jih poslali občina upravni enoti, da mora to stati v sporazumu, smo to uskladili, ker smo vam pojasnili, zakaj ta zadeva ne more biti noter v sporazumu. Se pravi, lahko ostane, če ga plačate, digala, potem lahko ostane. Če ne, seveda ne more, ker ne morete pogojevati, kam gremo mi. Točno pa jaz, kot načelnik in upravna enota, ve, kaj ga zavezuje zakon in zakonodajte države. In mi jo spoštujemo, bolj kot občina. In točno vemo, da dvigalo mora biti in seveda ga bomo tudi imeli. Če ga pa ne bomo imeli prvi dan, pa to ni stvar župana, ampak stvar občanov, ki bi trpeli v primeru želene storitve, pa ne bodo. Dejstvo pa je še eno, da je v teh prostorih 15 let davčna uprava. Še danes je v teh prostorih davčna uprava. Kdo z občinske uprave je z besedico omenil, da mora imeti dvigalo, ker je ravno tako državni organ, kot je upravna enota. Kaj je to drugega kot cinizem? Župan vas ni vprašal, ko je dal večjo plačo direktorci SVC-ja, kot so obratovalni stroški upravne enote za 25 ljudi na mesec. Ni vas vprašal za vse kredite in poroštva, če jih lahko kupi najame. Ni vas vprašal, če lahko kupi parkirišče za 960 in toliko tisoč evrov surovo zemljo. Vse to spada v kontekst, gospod Župan. Niste mi dovolili besede na odborih. Vaš čas je že potekel. Nič hudega. Niste mi dovolili besede na odborih, niste me povabili na sejo, zato si bom zdaj čas podaljšal. Da obrazložim svetnikom, da bodo lahko korektno odločali. To nima nič veze z vašo selitvijo. Seveda ima. Govorimo o stroških in o višini sredstev, za katera sprašujete to koga. Je, to ima vezo z vašim političnim Župan, delom, prosim, ki ga sedaj upravljate, gospod Doblekar. Kaj ste zdaj izjavili, gospod Župan? Z vašim političnim delom, ki ga sedaj upravljate, namesto da bi delali delo kot visoki državni urad. Gospod Župan, nekaj je politično, nekaj drugega je pa mnenje preprostega občana, ja, ki vidi, kaj in kako se zapravlja. Ampak zdaj nastopate v imenu kot načelnik upravne enote. Ja. Jaz vam samo povem, oziroma svetnikom, zakaj ste jih vprašal, zakaj pa jih niste vprašal. To ni nič političnega. Tudi ni res, nekaj. Vaša stvar, vaša je bila politika, ki jih niste vprašal za neke zadeve. Skratka, povedam vam še enkrat takole. Ta sklep, še enkrat, ne rabite njemu glasovati, ker je brezpredmeten. Ker ne vpliva na nič in ste s tem, če ga izglasujete, skupaj z županom prekoračili svoje pooblastila. To je dejstvo. Sporazum je bil usklajen z občinsko pravo, vsa dokumentacija obstaja, vsi imeli, vsi popravki so bili upoštevani, ki jih je želela občina imeti, bil je usklajen, zato je tudi podpisan, bil je usklajen že pred prejšnjo vlado, popolnoma tak, kot je danes, samo z drugim ministrom in z drugim ministrstvom, je šel v podpis, ker je vlada padla, ga takrat ni bilo možno podpisati in župan je z njim soglašal. In še enkrat ponavljam, točno takšen predlog člena, ki ga je sedaj dal župan na sklep, je bil že na dnevnem redu in smo ga z občino uskladili. So vsi zapisi dokumentirani. In zdaj smo isti sklep, enak, tudi do pike in vejce enak, predlagali še enkrat županu, da ga podpiše, ker je on minister. Minister ga je podpisal, podpisal sem ga tudi jaz. 2. januarja ga je dobila občina v roke. Veste, katerega datuma smo danes. Če bi upravna enota tako hitro reševala
gradbeno dovoljenje, recimo, ko občina tole, ne vem, kaj bi bilo. Da ne govorim o tem, da sem prejšnjič malo zadeval, ko je župan govoril, kako fino sodelujemo, če je tole dobro sodelovanje, da me niti na pojasnilo ne povabite, jaz ne vem pol, kaj je dobro sodelovanje. Skratka, to je to. In seveda, če tega, če ne dovolite podpisati sporazuma takega, kot je, župano, oziroma če ga župan ne želi podpisati, za upravno noto seveda pomeni samo eno, da se bo selila vseeno, ker si bo s tem zmanjšala stroške, pomeni, da bo obstoječa prostora zapečatila, se pravi, bodo mrzli. Če bo občina kdajkoli kasneje hotela priti v te prostore, bo morala plačati odmeno za denar, ki ga je ne upravna nota, kot je bilo rečeno, ampak država vložila v te prostore, kar stoji v sporazumu, si lahko pogledate, to je 74 000 evrov. Tisto, kar me najbolj čudi, je to, najbolj fajn, da me sklopite, je najbolj čudi to, da župan ne razume, da pravzaprav ta sporazum je bolj njemu na roko, kot po upravni noti, se ga mi ne rabimo. Mi prostore zapuščamo. In te prostore bi seveda župan dobil v brezplačno uporabo, s tem, da obdržimo del arhivov, ampak jih seveda ne mara. Samo zato, da bi lahko, ne vem, načelniku najbrž nagajal ali kaj, ne vem, jaz ne vidim zgiba pametnega za to. Skratka, upravna nota se bo vseeno selila, če pa boste sporazum podpisali, boste lahko prišli do teh prostorov brezplačno, še enkrat ponavljam, svetniki odločite se sami. Pa še nekaj moram povedati, jaz sem gospodu županu tudi predlagal, da te prostore lahko zasedajo vsaj dve pisarni, vsaj dve pisarni zasedajo, kar je bilo že dogovorjeno z direktorem davčne uprave, dve referentke, ki sedaj delujejo še na področju davčne uprave, pa je župan seveda rekel, da jih ne bo sprejel, če ne plačujejo najemnine za te prostore. Plačevali bi pa seveda obratovalne stroške, tako kot jih mi, tudi mi ne plačujemo najemnine, ampak to je seveda stvar župana, on lahko odloča o tem. Jaz mu nič to ne zamerim, samo povem pa, da se ve, kaj smo na upravni noti storili za to, šli smo na roke občini. Ta sporazum, še enkrat ponavljam, ni bil potreben, nastal je na mojo pobudo. Mi bi enostavno prostore zapustili in šli. Čisto enostavno. Nas nič ne veže. Ampak ker smo hoteli realne, ker smo hoteli korektne odnose in da se zadeva spelje od začetka do konca, smo pripravili ta sporazum in ga usklajevali z občino. Tisto, kar vam je prej povedal gospod Habe, dejansko pogajanja so bila zaradi odmene, ki sem jo omenil, 74 000 evrov je zahtevala država, da občina je že zahtevala o pogovarjanjih okoli teh prostorov, za te prostore, ker je toliko v njih vložila. In potem je bilo spet na mojo pobudo rečeno, da se dajmo izpogajati, pa da mi ohranimo arhive za 5 let brezplačno, pa da to odmeno nekako notri skompenziramo, po domače povedano. In zdaj župan pravi, da to ni v redu, da hoče še ne vem kaj. Tako da apeliram na vas, presudite sami, kaj je realno, kaj ni. Če boste izglasovali samo sporazum brez tega pogoja, ki ga imate tam v gradivu, bom to akceptiral. Če bo karkoli drugega, seveda tega ne morem sprejeti. Verjemite mi pa, nimam malo izkušenj v življenju. Bil sem direktor kar nekaj privatnih firmah, bil sem generalni sekretar ministrstva za javno upravo, zdaj sem načelnik upravne enote, imel sem svoje podjetje. Res, celo življenje se obnašam izključno racionalno, korektno in pošteno do vseh, kar je tudi župan priznal na prejšnji seji. Enkrat, to bo rekel. Enkrat, ja, smo naredili v 24 urah gradbeno dovoljenje. To je bilo dobro zapisano, ne? Vse ostalo pa ni v redu. Skratka, temu primerno se bomo obnašali, kot se boste drugi do vas, do nas. Hvala lepa za besedo in želim vam lep pustni torek. Hvala lepa, gospodu načelniku. Zdaj mislim, da je prav, da tudi pred razpravo jaz rečem par besed. Ne? Jaz se z tem predlogom o selitvi nikoli nisem strinjal, gospod načelnik. Malo mene, da ste uskladili. Ja, usklajevali smo in smo prišli do uskladitve, razen kar se tiče dvigala, je bilo vedno naša jasna breku zahteva, da mora dvigalo biti sočasno, ko se bo
selila upravna enota v prostore Dursa. To mi vemo, da mi prepreči državi, da se seli v druge prostore, ne moramo. Država se lahko seli v druge prostore, če se bo tako odločila. In tako se tudi bo lahko odločila. Naša skrb, skrb za občane, pa je ta, da jim ne poslabšamo pogojev funkcioniranja. In dokler ni zagotovljeno vsem občanom, tudi tistim, ki so funkcionalno ovirani, nemoten dostop, tudi do prostorov Dursa ali sedaj Fursa, ne, to ni zagotovljeno enakopravna možnost vsem občanom. Najmanj to, da ne govorimo o prostorskih zmožnostih, ki se ponujajo v teh prostorih Fursa in prostorskih zmožnostih, ki so sedaj na voljo v teh prostorih. Tudi če je to mogoče za državo nekoliko dražje, na Jeredovi 14, je to za občane bistveno, bistveno boljše funkcionalno, kot bo v novih prostorih. To trdim in zaradi tega imam ta pomislek, ne, glede selitve teh prostorov. Ker občan več ne bo urejal v eni hiši, na enem prostoru teh svojih osnovnih zadev, ampak se bo mogel sprehajati dol po stopnicah ali v našem primeru z dvigalom, potem seveda po stopnicah v prostore Fursa. Ali pa boste seveda ustrezno namestili, jaz le upam, ne? Namreč država je tudi zavezana, da za svoje poslovanje zagotovi nemoteno tudi tistim državljanom, ki imajo funkcionalne ovire, nemoten dostop. Ne nemoten dostop na parkirišču, ampak do svojih prostorov. To zakonodaja jasno govori. Pač tri mandate se... In jaz mislim... Glejte, samo nekaj, sam nekaj. Ne moram zahtevati od tistih inštitucij, ki so bile že postavljene in že funkcionirale, ko smo kot gotovo dejstvo. Ampak od tistih inštitucij, ki so pa imele to možnost in jo imajo še danes, pa da se poslepšuje ta raven, pa mislim, da je to ena od osnovnih zahtev, ki jo občina mora zahtevati. In mi v tem predlogu sklepa, ko smo ga imeli tudi na kolegiju, nismo k tej pogodbi dodali ničesar drugega, kot samo to. In to tudi želimo, gospod Doblekar, jaz sem enkrat vam skočil besedo, pa upam, lejte, pa vem, da je bilo narobe, da sem skočil besedo, prosim, da mi tudi pustite primer, da do konca povem. Ne? Lejte, in samo to smo dodali na kolegiju, in tudi z dopisom bomo gospodu ministru to jasno rekel, po današnji odločitvi jasno tudi to sporočati. Ker mislim, da to je najmanj, kar je naša dolžnost, da sporočimo pri spremembi selitve prostorov iz ene lokacije na drugo lokacijo. Samo toliko, pa bi odprl razpravo. Ja. Hvala za besedo, župan. Lep pozdrav vsem prisotnim. Lep pozdrav, načelnik. Jaz bi rekel tako, gledajte, na kolegijo se je bila to moja pobuda. Pobuda, da opozorimo upravno enoto in v končni fazi tudi ministrstvo, da se zagotovi vsem osebam, invalidom, starejšim dostop. Verjamem, načelnik, da je tudi v vaših mislih to prisotno. In mišljeno je bilo to v takem stilu, da nudimo načelniku uprave podporo pri prizadevanju. Ob uselitvi in seveda tudi pospešiti, da se ta projekt, da so dostopni prostori vsem osebam, čim prej uresniči. Toliko, hvala lepa. Najprej vsem lep pozdrav. Zahvaljujem se gospodu Doblekarju, ker se je kljub temu, da ni bil povabljen, danes odeležil seje, ker sem dobila čist nov pogled na to problematiko. Zadnjič sem na kolegiju zagovarjala, da so občani navajeni na te prostore, da bi se mi zdel bolj, da upravna enota ostane tukaj. Ampak sem skozi njegovo razpravo dobila oziroma pojasnila, dobila veliko bolj jasno sliko in moram reči, da se mi njegova stvari, ki jih je povedal, se mi zdijo veliko bolj verodostojne, kot tiste, ki sem zadnjič na kolegiju župana slišala.
Dobila sem tudi odgovore na ena vprašanja, ki jih zadnjič nisem dobila. Tudi verjamem v to, da bo zrihtil, da bo dvigalo tam. Na kolegiju sem vprašala, kakšni so odnosi med upravno enoto in občino. Župan je odgovoril, da so dobri, da ni nobenih problemov. Danes se mi temu ne zdi tako, no, glede na vajno komunikacijo. Še vedno sem mnenja, da je zaradi občanov, predvsem starejših, bolje, da upravna enota ostane tukaj, kjer je. Ampak čez razpravo načelnika sem ugotovila, da je selitev občutno cenejša in če šparamo na vseh področjih, če država špara, mora on to narediti, ker je, če je pol cenej, je prav, da se tako naredi. Problem bo, ker bojo prostori ostali prazni. Ampak v tem vidim mogoče tudi priložnost za društva, ki nimajo prostorov, priložnost za podjetniški inkubator, priložnost za coworking v teh prostorih. Lokacija je odlična in bi se dal najdeti programe, ki bi tukaj noter zaživeli. Opažam pa še nekaj, da ima občina, župan in občinska uprava velike probleme s komunikacijo na mnogih področjih. Hvala. Hvala lepa. Bil sem pred mnogimi leti sodnik, porotnik, ne? In ko je sodnica vprašala nekoga, ki sta soločevala svojo zgodbo, pa je partner povedal svoje zgodbe približno po takem tonu, kot je ga zdele gospoda načelnika. To meni ni bilo zdele. Ton, ne? Zdaj tukaj, da človek načelnik oddelka podzvigne glas, tudi župan prav, da ga ne bi. Mislim, da hočem to povedati. Ta upravna enota in ta občina bo stala tukaj, ko vas gospod načelnik in vas gospod županov več tukaj. In tega se moramo vsi zavedati. In proponovali za konca, ki se ločujeta, pozabite na otroke. Pozabite na otroke pa svoje stvari. Vse, ko se umirita, je ponovat se potem tudi znata na koncu dogovoriti. Ne? In ta otrok smo mi občani, vsi ostali občani občine Litije in občine Šmarte pri Litiji, katere gravitira ta upravna enota. Jaz vas pozivam, pustite se par dni časa, mogoče mesec, pa se še enkrat dajmo skupaj sedeti, pa razmisliti, kaj je dobro za občane in za občane občine Litija in za vse tukaj. Ne? Res, umirimo strasti. Lepo vas prosim. Hvala lepa. Sami ste že ugotovili, da v tej zadevi je brezpredmetno razpravljati, ker država ima pravico, da se odloči oziroma upravna enota, tako kot se je. Ampak bi razpravljal kot uporabnik teh storitev, ki jih imamo občani na upravni enoti. Nimam občutka, da se izboljšali za nas. Ker posod je tendenca, da ljudje upravljajo čim več storitev na enem mestu. Ne? Pri nas to zdaj delimo. Poboljšala bi se recimo, če gre Mercator ven, pa bi tam bila upravna enota, ker bi bila bolj dostopna. Zdaj pa pri stopnicah ne bom nič pridobil. Glih tukaj je verjetno tam ali pa tukaj. Prostori se mi zdi tukaj, da so razmeroma kvalitetnejši tudi za osebje. Predelava bi bila pa mogoča. Ugotavljate 5000 evrov, da je spornih. Zelo, zelo nizek znesek za nesoglasje. Ampak iz povzdigovanja tona in vašega izvajanja sem bolj, če mi je dovoljen, donski je pusten tork malo hudomušen naznant, da je tukaj bolj, da je ta drug petelen dobil svoj kup. Hvala. Moram reči, da moram najprej pohvaliti in občino in delavce na upravni enoti, ker moram reči, da res v kar zadnjem, dolgem zadnjem obdobju, pa se kar pogosto oglašam, nisem imel res nobenega problema, grejo na roke, so prijazen, hitro naredijo in tudi kakovostno naredijo. Toliko, kar se tiče vseh tistih, ki so pod direktori. S tem ne mislim, da sem imel županov ali pa z direktorem kakšne težave, še najmanj. Ampak Korinšek je lepo povedal, dajte, ko sem prebiral to gradivo in sem se pogovarjal z ljudmi, jim nisem mogel dopovedati, tako kot si direktor rekel, kaj je občina pa kaj je upravna enota. Oni vejo, da bojo morali sem pridati v to hišo
in da imajo zdaj vse na enem kupu, pa bojo mogli iti pa nekje dol, pa nekje spet gor, pa da ljudem ni všeč. Tudi meni kot svetniku to ni všeč. Še meni mi je pa všeč, da, kakor sem dobil zdaj občutek, ne, da gre to malo res, kako so že ostali povedali, za prestiž. Korimšek je res, moram reči, otroca pozabljen. In dajmo pogledati, vzemo si čas, poglejmo zadevo še enkrat, premislimo, če res delamo občavnemu slugo, če pa to more tako biti, pa pač more tako biti. Mene se ne bo dal prepričati sam, če more tako biti, zakaj pa ne. Ampak, lejte, na cesto vsadzga za rokav, ko ga boste pocukali, bo povedal podobno mnenje, kot ga tle povejo svetniki. Ampak jaz tudi ne mislim vplivati, pa ne mislim zdaj ne vem, kaj se zaradi tega, bom rekel, naprezati. Samo mislim pa, da je prav, da kot svetnik, kot izvoljen od teh ljudi tukaj v tem kraju, povem, da moje mnenje ne pripada temu, da bi se upravna enota preselila, temveč se nagibam k temu, da se po vsej sili dogovorimo, se dogovorite in zadevo rešite v prid občanov. Hvala. Jaz sem pa tudi moja upravna enota. Sem rekel, vsaj prvega podavke plačam, če ne drugače. Veliko zanimivega smo slišali. Hvala Bogu. Jaz hočem biti pragmatičen. Kolikor sem slišal zdajle od obeh izvajalcev tega sporazuma, država so preselila, to nekaj. Bodimo pragmatični, pa probimo, nekaj še se naveže na Bojana, župan, začni se pogovarjati s tem, da se sporazum prvo se ne umakne in se začnite pogovarjati, kdaj in kako se bo preselila. To je najbolj realno, pa najbolj, mislim, korist naših občanov, če že tem govorimo. Moti me predvsem to, pa bi prosil za odgovor, zelo preprosto vprašanje. Ta sporazum smo dobili, podpisan strani ministra Borisa Koprivnikarja, načelnika magistra Marka Doblekarja. Po tem podpisu je bil dodan ta sklep oziroma druga polovica sklepa, brez da bi oba podpisnika pogodbena oziroma tu navedena v tem bila obveščena. A to prav razumem, ali ne, da bi to prosto govoril, ker če je to temo tako, je to milo rečeno nenavadno pogodbene stranke, da se ne obvesti. Sedaj, posebno, če govorimo o duhu dobrih odnosov, zato mi je tudi malo jasno, da je načelnik uskopel, ker očitno je bilo ta komunikacija, sploh ni bilo, kar sem presenečen, ampak da je se doda sklep, ko je že nekaj dogovorjeno, to je tudi v mojem poslu, pa kjerkoliko je bilo kakšni predstavniki, če ste bili kdaj, to je nekaj nedopustnega, se ni zakonsko nič narobe. Ampak tako se ne dela med poslovnimi partnerji, to je najmanj, kar je. Ne. Tako da se mi tudi nagibam to, da se oseta, ne danes, ne jutra, pa čez kakšne dni, ko so te pomirila in se zmenite kdaj in kako bo šla upravna enota ven. Pa tudi predlagam, da se ta sporozum umakne danes, ker glasovanje v tem je res, ne vem, no, nam rekel, da je nezakonito, ampak to ni v duhu današnjega poslovanja, dogovarjanja dobrih odnosov ljudi, ki živimo v istem kraju. Hvala. Zelo pozorno sem poslušal načelnika, gospoda Marka Doblekarja, ki je nekako risal delo občinske uprave, pa še bolj upravne enote. Res je, da morda ljudje, občani, težko ločimo, no, nekateri bolj, nekateri manj, kaj je pristojnost občine, kaj je pristojnost upravne enote. Vsak reče občan ponovada, gre na občino. Ne? Zdaj, mogoče boste s tem, če se boste res preselili, kar se mi zdi tudi meni, da ne preveč všeč, da boste šli drugam, boste mogoče se bojo občani malo bolj osvestili in bodo rekli, zdaj pa ne grem na občino, grem pa na upravno enoto. Ne? Zdaj so zmeri rekli na občino, ne? Pa bo pa le mogoče tudi upravna enota dobila neko težo. Zelo me veseli tudi kot občana, da sem videl takšno veliko skrb načelnika, ki skrbi za svoje ubogljive državljane, ki plačujemo davke, in pa tudi me veseli to, da župan skrbi za svoje občane. Skratka, zdaj se tukaj vnela neka vojna, kdo ima koga bolj rad, kdo za koga bolj skrbi. Vem, da oba nas imata rada,
sploh tiste, ki hodimo v službo, da kaj plačamo. Ne? Me pa tudi ob tem ta zgodba o selitvi mečken mogoče spomenila na to, kako se je center za socialno delo preselil v neke privatne prostore, na nekem stran od tam, kjer bi lahko ta center bil, kamer bi bolj sodil in bi mogoče tudi, ne vem, občina imela kaj od tega. Zdaj, če se sama dva ne morata dogovoriti, kje bo kdo stanoval, kdo bo bolj skrbil za svoje državljane in drug za svoje občane, mogoče je prav, da ste se obrnili tudi na občinski svet. Čeprav pa sem mnenja, da občinski svet pri tej zadevi več kot to, da lahko pokomentiramo, da smo po vsej večini, verjetno večinoma proti temu, da se upravna enota seli iz teh prostorov, več kot to od nas najbrž težko pričakovati. Tudi jaz sam bi rad videl, da bi upravna enota in občina delila še naprej pod isto streho te prostore, da bi ljudje lažje prihajali do vseh storitev, servisov in vsega, kar ponujate eni in drugi. Predvsem pa najbrž bo zelo s težkim srcem so marsikdo na tiste prostore, kjer je bil čas davčna, ker vemo, da davčna pa ni tako preljubljena bila, ne, pri nas, pri občanih, ne. Pa nismo tako marali, ne. Imamo še zmeri rajš načelnika upravne enote, kjer moram reči, da upravna enota zelo dobro funkcionira, kot je bilo že tudi rečeno, hitro, kvalitetno in mogoče celo tudi kar dosti poceni. No, to pa ne vem, a je Marko tudi ki cene znižil, ampak je pa kar luštim prideti sem in res moram pohvaliti načelnika, da odkar je prišel nov načelnik, da se je neka ta občutek ležernosti v teh pisarnah upravne enote je kar nekam spuhtel. Ne. Vsi so zagnani, trgajo, letajo, hitijo delati, strokovnost se mi zdi, da je na najvišjem nivoju, kar je možno. Prav tako pa seveda tudi na občini. Ne. Skratka, želim si, da bi načelnik in župan postala boljša prijatelja. Ne. Mogoče tudi, ne vem, a ste samo tukaj tako grdo gledati, ali ste tudi privatno marata, to ne vem. Ampak, da bi se nekako dogovorila, da bi upravna enota in občina bila še vedno v istih prostorih. Vem, da če bi občina imela denar, bi sigurno preskočila zdaj v tem trenutku tudi državi na pomoč, ki je, kar me zelo veseli, tako racionalna postala. Ne? Odkar je ta nova vlada, je država neverjetno racionalna in tudi ta skrb načelnika o racionalnosti me zelo veseli. In če bi občina imela denar, bi sigurno priskočila na pomoč, da bi upravna enota le ostala pod isto streho. Tako, to bi jaz imel. Upam, da se dogovorita pametno in da ostanemo skupaj pod isto streho. Hvala lepa. Ja, za konca, kot je rekel Kolimšek, nista glih prijateljska. Škoda. Jaz bi rekel tako, ne, sporazum, jaz bi rekel, če ne gre drugače, ja, ampak pod enakimi pogoji za občane. To ni nič narobe, če to rečemo. Jaz mislim, da ni noben od nas tukaj zato, da bi nekomu nagajal. Niti županu, pa niti direktorju. Ampak jaz mislim, da tukaj, če bi karkoli drugega sprejeli, bi bilo tako, kot da bi zamižali na en oko. Jaz mislim, da, poglejte, občani morajo imeti dostop. Ampak zdaj se pa mogoče še na eno drugo stvar. To pomeni, mi rečemo, soglasje ja, če bo dvigala. Aha, priti bilo pa v razpravi, pa ni noben tukaj govoril, zato sem se prijavil. 75 tisoč evrov vloženih sredstev. Če jih ne bo v pogodbi opredeljeno kot za 5-letni najem za arhiv, se bojo te prostori zapečatili. To je spet tako kot isto. Ne? Če mi ne daš avta, ti bom pa jaz otroke vzela. Ne? Jaz se bojim tukaj, da tudi teh 75 tisoč ni tako enostavno spet iz občinskega proračuna dati. Jaz bi tukaj želel, da se teh 75 tisoč pametno in pravilno pregleda, ko jih je, ker jaz mislim, da ločitev bo, ne, glede na ton zakoncev obeh, ne, jih enostavno, po mojem jih bo to kakšna socialna služba težko združila. Ne. Jaz mislim, da tudi mi jih ne bomo občinski svetniki, ampak bi pa želel, pogledajte, teh 75 tisoč evrov, ne, zdaj, če je resnično državna uprava vložila v občino,
potem se naj pove, ali oni prekinjajo pogodbo samo enostransko, ali je to sporazumna prekinitev pogodbe, ali je takrat, kakor so podpisali vložek 75 000 evrov v sanacijo občine, ali je bil takrat vložek točno določen, kdaj se prekine oziroma če se prekine, kdo komu krije stroške. To so pa pač znane stvari. Če moja žena vlaga v stanovanje, ki je last mojih staršev, in ko se ona odloči, da se loči, je tisto, kar je vložila v stanovanje mojih staršev, pa se. To pomeni, če je državna uprava vložila v lastništvo občine in je na lastno pobudo želela spremeniti lokacijo, nič narobe. Ampak potem je to njihova odgovornost, ne naša. Večer sem skupaj, sem danes rekel, se ne bom oglašal, ker nisem jih najboljšo zdravil, ampak me je pa zmotilo to, da na žalost smo prišli do tega zredenih, bom kar konkretno rekel, šivih 5 000 evrov, da so se župan dovolil na kocko postaviti celitev upravne enote na drugo lokacijo. Ne vem, kje ste bil takrat, zakaj niste takrat prišli tle pred svet, pa bi nam pač dal na razpolago, ali najdemo teh 5 000 evrov v občinskem proračunu, pa zraven se financiramo, pa mislim, da bi tudi 10 zbrati, če bi bilo treba in bi bil problem rešen, kolikor sem jaz razumel. Ne? Zdaj, ker je pa v bistvu zadeva adakta, pa v bistvu ne mi nekaj rešujemo, pa bremzamo, pa nagajamo preko nekih sklepov, za katere moram reči, da mi pač ne bomo glasovali, oziroma jaz osebno sploh ne bom glasoval in se bom vzdržal. Hvala. Moram zdaj prvo komentirati to, kar je gospod Tardin najprej vprašal. In tudi, kar je tudi gospod Doblekar, načelnik, izpostavil. Dajte, jaz se res ne spomnim, da bi leta 2013 občina dobila ponudbo, da če vloži 5 000 evrov, da potem za preureditev v šalterski sistem, da bo potem ta, rekel, lokacija lahko, rekel, sprejemljiva in rešljiva. Danes trdim, če treba danes dati 5 000, ali pa 50 000, gospod Doblekar, 50 000, je to vredno vložek tukale, ne, takole bom povedal, ali pa 50. Ampak tega res, mi bomo šli še enkrat pregledati našo dokumentacijo, a smo uradno dobili to, nikoli, lejte, pa nimam slabega spomina, nikoli se ne spomnim za teh 5 000 evrov. Res to, to sem danes prvi slišal in to moram jasno povedati o tej zadevi. Bomo še enkrat pregledali, če smo dobili kakšen uraden predlog v tej zadevi, zagotovo, lejte, ampak res, res tega se pa res ne spomnim. In imam predlog, res imam predlog, da ne glasujemo, da se še enkrat usedemo, ker glejte, to, kar so danes svetniki povedali, to je glas občanov, to sem pa prepričan. Ljudje so navajeni tukaj in dajmo najdeti rešitev. Hvala lepa za besedo. Najprej upravičilo vsem, ki ste slišali moj ton previsoko. Ne? Jaz sem pač tak vedno bolj glasen, nisem bil nič poseben drugačen danes. Tisti, ki ste me poslušali na prejšnjem občinskem svetu, veste, kakšen je moj ton. Tudi slučajno nisem želel biti žaljiv do vas ali pa do kogarkoli. Če ste tako smatrali, se vam zdaj javno upravičujem. To, kar je rekel gospod župan Pravkar, ne? Da ne bom žaljiv, ne bom rekel, kaj je beseda. Ne? Tega ni bilo, gospod župan, dobro, veste, spomin imate dobro, jaz se strinjam, ne? Nisem imela tega uradno. Ja. To sem bil jaz pri vas na sestanku, na 4 oči sva se pogovarja, ali je možnost, da občina doda 5 000 evrov k temu projektu za šalter, da bo na ministrstvo lažje spraviti zadevo na vlado za 60 000 evrov. Ker je občina lastnik prostorov, je zadeva bolj resna. Tako je to bilo. Nikjer pa ni bilo uradne ponudbe za to. To pa obavljeno. Resne. Pa tudi, resne. Če tega ni, še enkrat. Resne. Gospod Gombač, zakon veleva, zakon o invalidih veleva, da morajo imeti vsi uradni prostori državnih organov dvigala. Jaz to prekleto dobro vem. In vse aktivnosti, ki se dogajajo zdaj in ki so se dogajale 2 leti. To ni vdočer. Sem vam prej povedal. 1.1.2013 sem jaz nastopil mandat. Od konca januarja 2013 se prizadevam. Najprej sem se prizadeval za
rešitev problematike na tej lokaciji. Pa sem vam tudi prej omenil, pa najbrž niste vsi poslušali ali pa slišali, potem, ko smo mi to že pripravljali, da bomo tukaj uredili lokacijo, se je zgodila davčna uprava. Nisem se jaz to zmislil. Davčna uprava se je nepričakovano preselila in ko smo še mi to pogledali, ko je tudi sama država predlagala, če pa je morda možnost, da bi se pa mi preselili na davčno upravo, ker bodo manjši stroški tudi preselitve, ker smo to videli, da to znese, seveda pod pogojem, da ohranimo na občini arhive, smo potem zagrizli v to zgodbo. Prvotna namera, kot sem vam že tudi prej povedal, pa je bila, da se naredi šalter tam spodaj v tej avli občinske zgradbe. To je bila prva namera. In bi tudi ustala, če ne bi bilo davčne uprave. Potem se je pa seveda tekom časa pokazala, da je tudi za nas veliko bolj ugodno in racionalno. Hvala lepa gospodu Borisu za hudomušno razpravo. Ja, vas imam rad, Boris. Zato tudi znižujem stroške na upravni enoti, da boste manj plačevali. Torej, še enkrat, ni vprašanje, ali dvigalo bo ali ne bo. Dvigalo bo, ker mora biti zaradi zakonodaje, ki jo pri nas spoštujemo. Ne pomeni pa to, da mora biti dvigalo tisti dan, ko se usedimo. Tisti dan. Ker bomo mi to financirali iz prihrankov, ki jih bomo imeli na mesečnem nivoju zaradi obratovalnih stroškov. S tem bomo financirali preselitev, ministrstvo se je pa zavezalo, da bo financiralo dvigalo. Tako da to je lahko en teden ali pa 14 dni kasneje, ko se bomo selili, ne more pa nihče pogojevati, da mora to isti dan biti. In še enkrat, danes je noter še vedno davčna uprava. Zakaj ne zahteva občina, da mora biti dvigalo tam? Dajte mi to pojasniti. Zakaj ne zahtevala tega 15 let? In še enkrat, sej se ne selimo na Luno, gremo sam za Vogal. In storitev bo spet več na enem mestu, tukaj je bila pač občina in upravna nota, tam bo pa davčna uprava in upravna nota. Se pravi, vsek je isti. Pravzaprav ima davčna uprava še več storitev za občane kot pa občina. Torej, boste več stvari lahko upravili na enem mestu, če je to skrb. Ampak kot načelnik in predstavnik vam še enkrat zagotavljam, da se za občane in državljane ne bo zadeva nič poslabšala, kvečjemu izboljšala. Ker bo delo organizirano drugače, ker bo logistika drugačna, bolj prijazna do ljudi in hitreje boste svoje storitve opravljali. In še enkrat, če sem povzdignil glas, sem ga zaradi tega, kar je omenil gospod Hauptmann, ker smo mi sporazum uskladili z županom in občinsko upravo in pravno službo, tudi z gospodom Habjetom. Imamo vso dokumentacijo spravljene, vso korespondenco, vse maile, vsem željam smo prisluhnili, zato smo se tudi pogajali. Še enkrat, gospod Gombač, 75 000 evrov občini ni treba dati. Gre se samo za zamenjavo, da za ta del mi 5 let ne plačujemo obratovalnih stroškov za arhive in zato dobijo občina te prostore brezplačno vrnjene nazaj, brez kakršnih kolih pogojev. Če pa tega ni, pa država, ne načelnik, država zahteva denar, ki ga je vložila v vzdrževanje teh prostorov. To so bila pa nova okna in tako naprej, ki so bile sanacije, ki jih jaz niti ne vem, ki so bile pred mano. Je tako, gospod Polde, vse dokumentirano. Država je namreč takrat vložila, ko so se, to bo mogoče župan bolj vedel, ko so se menjala okna na tej stavbi in še nekatere zadeve. Vse to je dokumentirano. Še enkrat, vse zadeve, ki se odločajo na upravni enoti ali pa ki jih je načelnik ali pa sem jih načelnik sprejel, so dokumentirane in vse je moralo biti natančno obrazloženo, podprto številkami in z vsemi akti, ki so bili zadaj, zakaj se upravna enota seli, kako se seli, pod kakšnimi pogoji, kakšni so bili stroški prej, kakšni so zdaj, ali se bo storitev za občane poslabšala ali poboljšala, vse to stoji. Nič ne govorimo na pamet. Govorili na 4 oči smo samo o teh 5000 evrov, ampak pustimo, pozabimo, to ni pomembno zdaj ta moment. Tako da, zdaj, če mislite, ne, da bi jaz rad ne vem kaj dosegel, prav nič. Jaz imam tukaj čist krasno pisano, mi nič ne fali. Ampak bremenijo me pa stroški, ker me vsak dan šraufajo iz
uprave pa z ministrstev, kako zmanjšati stroške. Mogoče samo en podatek. Materialni stroški upravne enote v letu 2012, ko je bila še prejšnje vodstvo, so znašali 163 tisoč evrov na letnem nivoju. Podatek za lansko leto je bil 73 tisoč evrov. Mislim, da sem prav slišal, da ste rekli, da kar dobro delamo, da nismo nič poslabšali storitve. Pa še nam obetajo zmanjševanje materialnih stroškov, kar pomeni, glede na stroške, ki jih imamo, materialne stroške, ki jih plačujemo ne občini, ampak seveda za to stavbo, ki so približno med 3200 in 4000 evri na mesec, za nas predstavlja strošek, ki ne bi bil na drugi strani približno 1700 evrov, bistveno, bistveno razliko. Skoraj tretjino letne porabe materialnih stroškov. Če se vam to sliši suhoparno, ne vem, jaz sem cel življenje naravnan tudi na racionalno poslovanje. Pa ne glede, čega je denar. Ker pa je denar davkoplačevalcev, je moja roka vedno še bolj tresoča. Tako da vas še enkrat pozivam, da se racionalno odločite, brez emocionalnih čustev. Jaz sem vedno pripravljen na pogovor, sem vedno bil od 2. januarja, ko je bil sporazum gospodu županu poslan. Me ni nihče kontaktiral za kakršnokoli pojasnila. Klicala sta me edino dva svetnika, da sta me vprašala, kaj je ta sporazum, kaj to pomeni, da se jim lahko pojasnil tudi svojo plat zgodbe. In apeliram na vse. Vprašte me, jaz sem vam vedno na razpolago, moja vrata so vedno odprta za kakršnokoli pojasnila. Na upravni enoti so tudi vse zadeve dokumentirane, tako da nič ne govorimo na pamet. In storitve za državljane, sploh pa občane Litije, se niti slučajno ne bodo poslabšale, samo poboljšale. Razen, če morda bo kakšen teden treba iti po stopnicah, ne? Pa če kdo ne bo mogel, bomo z veseljem storitev upravili tudi pod stopnicami, ali pa kot sem že prej rekel, to ne bo nič trpelo. Tako da to je čist napačno sklepanje. Ne? In nič ni tukaj zaradi moje muhavosti ali pa česarkoli drugega, ampak izključno zaradi politike države, tudi pod prejšnjo vlado, gospod Doblekar, ne? Tudi ko je bila vlada Janeza Janše in gospod Bratušek, sem že izbil načelnik in že takrat smo se o tem pogovarjali, tako da tukaj ni nič političnega od nikoga. Se vam pa zahvaljujem še enkrat za razumevanje, pa za besedo. Lepo če. Jaz predlagam, glede spoštovane svetnice in svetniki, glede na razpravo, da ne glasujemo nobenem sklepu. Ta razprava, mislim, da je zelo jasno povedala, kakšna so na nek način pričakovanja. Se pravi, da so pričakovanja v smeri, da se poskušajo iskati rešitve še vedno v okviru obstoječih prostorov. In jaz bom z tega vidika na tak način tudi seveda seznanil ministrstvo in tudi prosil gospoda načelnika, da poskušamo poiskati ustrezne rešitve še vedno v tej smeri. Mislim, da ni dobro, da danes glasujemo. Dajmo, najdemo skupno rešitev, ker dejansko je to en odsev vsega tega, kar je bo nocoj povedano ali pa kar je bilo povedano že tudi kje drugo. Se strinjate se ali kdo straja za svojo? Hvala lepa. Prehajamo na naslednjo, to je tretjo točko, soglasje. Predhodno soglasje ustanovitelja k spremembam statuta javnega zavoda Zdravstveni dom Litija. To bi prosil za kratko uvodno obrazložitev gospod Habe. Predmet tega gradiva je podaja predhodnega soglasja k spremembam statuta Zdravstvenega doma Litija. Zdaj, svet Zdravstvenega doma Litija je že ta predlog, ki je tle pred vami, teh sprememb statuta obravnaval na svoji 5. redni seji dne 18. novembra 2014. Vendar jih ni sprejel, ker mora pač pridobiti predhodno soglasje obeh občin ustanoviteljic. Občina Šmartno je že podala to soglasje, je že imela sejo v lanskem letu in je to obravnavala. Zdaj je potrebno, da to soglasje poda še naša občina. Zdaj vsebina sprememb statuta, če nakratko povzamem,
podlaga za pripravo tega besedila sprememb so izhodišča, ki jih je sprejela vlada v zvezi z organizacijo, vodenjem in združevanjem javnih zdravstvenih zavodov. In na podlagi teh izhodišč so bile te spremembe pripravljene. Glavne spremembe pa so, da se delovni čas direktorja določi v obsegu 20 ur na teden, trenutno je namreč predvideno za polni delovni čas. Potem isto velja za pomočnika direktorja, se prav tako delovni čas določi v obsegu 20 ur na teden. Hkrati pa spremembe vsebujejo še 4 ostale določbe, in sicer da določbo, ki določa področje, za katerega je imenovan pomočnik direktorja, to je področje zdravstvene nege, potem določbo, ki določa pogoje, ki jih mora izpolnjevati pomočnik direktorja, potem da se pomočnik direktorja imenuje izmed zaposlenih in da se imenuje za čas mandata direktorja, in še pač ena določba, ki je, bom rekel, bolj lepotne narave, da se pač besedna zveza glavna sestra v besedilu zamenja z besedno zvezo pomočnik direktorja. Hvala lepa. Hvala za besedo. Gospod župan, najprej ponovno opozorilo, potem pa ne bom več opozarjal na naslednjih sejah občinskega sveta, da na prvi seji sem že opozoril, da naj bo gradivo od pripravljavca podpisano. Kdo je to pripravil. Nekateri se potrudijo, da saj z računalnikom napišejo ime in priimek, drugi se pa bolj potrudijo, se pa tudi podpišejo. In to je za mene verodostojen dokument. To ne pač za naprej velja, drugače pa prepuščam vam vašo odločitev. Vi ste tisti, ki ste najbolj odgovoren za zakonitost vodenja. Glejte, jaz bi tole, ko sem prebral, vidim, da so to ena izhodišča vlade in da v teh izhodiščih priporočajo, da naj bi direktor opravljal na primarni ravni, tam, kjer je od 65 do 150 zaposlenih, 28 ur tedensko. V predlogu je pa 20 ur navedeno, ker je namreč 74 je pa zaposlenih, kar naj bi bilo po teh izhodiščih 28 ur. Potem se pa na novo predlaga tudi, dobro, to je sprememba naziva iz višje medicinske ali pa glavne sestre, pač pomočnik direktorja. Zdaj pa sam sebe sprašujem, ker sem bil kar, ne vem, lahko rečem 20 let na vodilnih delovnih mestih, odgovornih, in da je direktor ali pa direktorica zdravstvenega doma v stanju za 74 ljudi opravlja delo v 20 urah na teden. To močno dvomim. In pa seveda poraja se mi vprašanje, kaj je razlog, da preostalih 20 ur pa pač opravlja svoje delo, kljub temu, da je napisano, da je direktorica na področju, ki so deficitarni poklici. Kajti namreč dogaja se v nekaterih zavodih, kjer ima občina Litija 100% ustanoviteljsko pravico ali delež, da so 3 ali 4 zaposleni, pa imamo direktorja za poln delovni čas, objekt je pa prazen. To me izredno čudi, kaj potem ta direktor ali direktorica počne, če direktorica zdravstvenega doma lahko pravi delo v 20 urah na teden. To je ena zadeva. Druga zadeva, ki se pa sprašujem, me pa zanima, če kako bodo dobili pomočnika direktorja, ki bo imel nižjo plačo, kot pa jo imela zdaj glavna sestra, ki se je do tedaj tako imenovala. Kdo bo šel na nižjo plačo? To mi ni jasno. Ampak, če so tudi takšni ljudje, ki bodo opravljali enako delo z drugačnim nazivom, z nižjo plačo, je pač to hvale vredno. Nisem pa prepričan, da direktorica, ki bi želela opravljati 20-urno delo na teden, da bi ostala pri enaki plači, kot če bi delala 40-ur na teden, ampak sem prepričan, da bo imela bistveno višjo plačo, kar ji tudi privoščim, če bo res svoje naloge kot direktorice opravljala 100%. Hvala lepa.
Jaz bi še enkrat prosil za dodatno pojasnilo. Kaj bi se zgodilo, če občinski svet tega ne bi sprejel oziroma potrdil? Ne? To me zanima. A imamo mi sploh kakšno težo pri tem ali ne? Kot drugo bi rekel to, da kot je meni znano, gospa direktorica zdravstvenega doma že sedaj upravlja, verjetno se mi zdi, kakor po občutkih, no, mogoče več ur dela v sami ordinaciji, kot je pa dejansko direktorica. To se pravi, bo to zgolj samo še formalno urejeno najbrž. Za te čase, zdaj ne vem, točno nisem tukaj šel študirati, kar je Rudi rekel, da bo pomočnik direktorja imel manjšo plačo od zdajšnje glavne sestre, to ne vem, ampak če to drži, v redu. Drugače pa sem mnenja, da v teh težkih časih, dobro se to je državna zadeva, ampak kljub temu, ker prej smo poslušali, kakšna racionalizacija strani države, po te drugi strani pa direktor, pomočnik direktorja, namestnik pomočnika direktorja, itd., sam, da so direktori, pa so srečni. To pa še, to sem hotel reči, tudi kar je že tudi predhodnik pred mano omenil, da bi si želel, da bi še kje druge direktori, ne bili samo direktori, ampak zraven tudi še kaj pametnega postorili. To se mi zdi zelo pametna pobuda. No? Tako da mogoče bi še kdo drug je statut spremenil po tej osnovi. Hvala lepa. Na to zadnje vprašanje, ne, ki je bilo za strani gospoda Doblekarja, pa verjetno da. Ne. Če tega predhodnega soglasja ni, ne, potem se je rekel nadaljni postopek oziroma tudi sprejem statuta ustavi. Ne. Lahko se začne nov postopek, ampak do takrat velja obstoječa pravila, ko se zapisane v sedanjem statutu. Lahko pridemo na odločanje in na sprejem naslednjega sklepa. Občinski svet občine Litija soglaša s predlogom sprememb statuta javnega zavoda Zdravstveni dom Litija. Ugotavljam navzočnost. 19 navzočih. Kdo je za predlog sklepa? Prosim, če dvigne zelen karton. Tudi 19. Hvala lepa, soglasno. Prehajamo na točko 4. To je sklep v višini denarne pomoči za novorojence v občini Litija. Pri teh uvodih, ki sledijo naprej k temle točkam, kam jaz uvodničar, ne bi rad prispeval kakšni depresiji tukaj noter, ampak v nadaljevanju vse, ampak taka so dejstva. Vse te številke so bile sprejete že ob sprejemanju proračuna na prejšnjih dveh sejah, sedaj pa sledijo konkretne posledice. Namreč uskladitve tistih predpisov, ki smo jih prej v številkah sprejeli, zdaj pač v aktih, ki se odražajo ali pa ki imajo pač posledice pri pomoči novorojencem. Dejstvo je tudi tako, da so te subvencije oziroma občinske pomoči določenim kategorijam občanom pač neobvezne. Niso zakonsko predpisane, ampak ko se ljudje enkrat navadijo na nje, ne, je tak standard znižati vedno zelo težko. Nekatere občine tako pomoč imajo, nekatere nimajo. Približna višina teh denarnih pomoči se giblje od 100 do 300 evrov. Imate v gradivu dosti konkretno naveden. Nekatere občine imajo manj, nekatere občine imajo pač več. Zdaj, zakaj mi znižujemo? Torej, ena stvar je, masa sredstev v proračunu se je zmanjšala, torej tudi ta postavka se je zmanjšala. Okrog 4500 evrov lani ni bilo izplačenega, torej treba potem tudi letos. In glede na to, pač, če bo ta sklep sprejet danes, se bo za vloge, ki bojo prispele po uveljavitvi tega, torej po objavi tega sklepa v uradnem listu, šele v takrat naprej se bo ta številka spremenila od zdajšnjih 262 na 160 evrov. Število rojstev v zadnjih letih v občini je dokaj stabilno, bi rekel, nekje okrog 150 otrok na leto. Vsi te pomoči ne uveljavljajo, večina pa,
In plan zdaj to potem delati ali pa nekaj špekulirati, ali lahko za 10 evrov glede na razpoložljive možnosti še kaj dvignemo ali pa zmanjšamo, je zelo težko ali pa relativno. Ne. Tako da pač zračunanje je bilo v pravi, da s tem denarjem, s tistem, kar ni bilo izplačeno lani, s tistim, kar bo izplačeno, kar pač so že vloge prišle letos in s tistim pač, kar se bi spremenilo potem, bi s temi sredstvi prišli lahko do konca leta skozi. Brez kakšnega magičnega ali pa čudodelnega špekuliranja, če se bo kje seveda našel denar, med letom bomo pa na kakšni naslednji seji to pomoč spet lahko dvignili. Ampak ta možnost obstoji. Hvala. Hvala lepa. Dobar večer vsem skupaj. Člani odbora za družbene dejavnosti so bili mnenja, da ni dobro zmanjševati sredstev na socialno-varstvenih dejavnostih, med katerimi je seveda tudi pomoč staršemu brojstvu. Če pa se že iščejo rezerve in variante za zmanjševanje stroškov tudi na teh proračunskih postavkah, naj bo seveda osnovno merilo to, da je to zmanjševanje resnično začasno. Se pravi kratkoročno in v primeru, da se finančna situacija prične kakorkoli izboljševati, je potrebno potem to, kar je že tudi Gori dejal, predvideti sredstva za vrnitev subvencije na lanskoletni nivo. Potrebno je poudariti, da navedena subvencija resnično ni zakonsko predpisana in da jo ne izplačujejo vse občine in da je pač občina Litija uvedla že v letu 2005, takrat, ko je bilo pravzaprav tudi več denarja. Kot rečeno, osnovni moto oziroma osnovni sklep odbora za družbene dejavnosti je bil to, da dejansko je to znižanje, če že je res začasno. Hvala lepa. Ja, pred nami je prva izmed številnih, ki bojo sledile še škodljivih posledic na hitro sprejetega proračuna. Zgodilo se bo varčevanje na tistih, ki se ne morejo braniti, na novorojencih, pa pri naslednji točki na starostnikih. Po drugi strani pa smo dali več milijonov v dokapitalizacijo prazne hiše in firme z dvomljivo prihodnostjo. Tam ni problem, tukaj so pa te majhni zneski, pa, tukaj pa šparamo. Zmanjšanje nadomestila obrojstvu za 100 evrov iz 260 na 150 je velika cifra za eno družino. S takim denarjem si lahko na primer kupimo rabljen voziček za otroka, pa še kaj zraven. In je teh 100 evrov lahko v marsikateri družini zelo, zelo pomembnih. Tega sklepa, ki ga predlagate, ne bom podprla, predlagam pa, da v njem tudi ne glasujemo in v rebalansu, ki bo še verjetno še preden bo zmanjkalo denarja, najdemo ta sredstva, ki manjkajo, pa pustimo tako, kot je. Hvala. Včeraj smo imeli odbor za finance in sem gospo predsednico vprašal, kako to, da odbor za finance nima na dnevnem redu vse tiste točke, ki so na seji občinskega sveta, ki so povezane z pozitivnim ali negativnim učinkom za proračun. Kajti v statutu občine Litija piše, da je potrebno, da odloča oziroma razpravlja odbor za finance v vseh tistih točkah, ki se nanašajo na tako pozitivno kot negativno posledico odloka v proračunu občine. Gospa predsednica mi je odgovorila, da dnevni red določajo župan, podžupanja in pa ona se dogovorijo, kaj bo na dnevnem redu. Pa imamo danes kar nekaj točk, ki imajo posledice, ki imajo, tako je, gospod župan, ne mi zameriti, tako je bilo rečeno. Jaz se ne zmišljujem. Gospod, pa predlagam, da se ne smijite, ker stvar je izredno resna, veste, pa mislim, da smo resni ljudje in da smo tudi najbolj odgovorni organ v občini. Kar pa se tiče tega zmanjšanja novorojencev, novorojencem je gospod uvodničar izredno lepo povedal. To je posledica že sprejetega odloka o proračunu.
Za ta proračun nisem glasoval. Pri tem proračunu, ukolikor ste želeli to potikati svetnicam in svetnikom občinskega sveta, bi podali jasne obrazložitve pred sprejemom odloka o proračunu. Vendar časa ni bilo, ker smo imeli dve izredni seji, ker se je to tako mudilo. Poglejte, 260 tisoč nekomu veliko pomeni. Mladi nimajo služb, mladi nimajo stanovanj, mladi nimajo prihodnosti, mladi se ne poročajo, mladi nimajo otrok. In še to iskrico upanja jim vzemimo. Hvala lepa. Ja, moram replicirati svetnika gospoda Kozlevčara iz tega razloga, ker sem tudi sam predsednik komisije. Pa moram reči, da dnevni red resnično vsa leta že, no, pa je to tretji mandat usklajujeva s tajnikom komisije, ki mislim, da ga ima vsak odbor in pa vsaka komisija svojega tajnika, hkrati pa tudi na vsaki seji je dovoljena sprememba dnevnega reda. Ne. In če je tudi gospod Kozlevčar je tudi v naši komisiji in če se tudi izglasuje sprememba, je ta sprememba možna. No. Saj, ne vem sicer, kako je praksa, zato sem se prej nasmejo, pa se mogoče opravičujem, če vas je gospod Rudi to zmotilo. Nisem imel pa nobene slabe namere, ampak danes je bilo že kar nekaj takih razprav, no, tako kot se že prej izjavili, da je zelo pestra, zanimiva, pa mogoče se pravi nič to slabega. Da je seja, da bolj sledimo, pa da bomo še bolj odgovorni pri sprejemanju vseh nadaljnih odločitev. No. Zato sem se prej tudi, ne, ker dejansko, no, moram reči, saj v našo komisijo nihče drug ne posega oziroma se niti kaj velik ne zanima oziroma niti nahod. Dobro, hvala. Avtonomija, izvolj. No, sam to bi povedala. Res je, da ko pač se prejmemo dnevne rede za občinske seje, se ponavadi tudi pomenimo, kaj so tiste zadeve, ki so pač tudi primerne za obravnavo. Večinoma je res to tako, da se uskladita z tajnik in pa predsednik je tisti, ki dejansko odloča, katere zadeve bo uvrstil na dnevni red. Je pa res, da se tudi zadeve kakšne prej pomenimo. To je eno. Drugo pa, zakaj? Gospod Kozlevčar, že včeraj sem na odboru povedala zadeve, tako kot je že povedal v uvodu gospod Igori, od točke, te točke naprej, pa mislim, da so tri, štiri, ki bojo sledile, so vse posledica že sprejetega proračuna. Vsebinsko, glede same vsebine, razporejanja znotraj teh programov, kulture, športa, karkoli bo sociale, bodo povedali pač predsednik oziroma potem v razpravi tudi sami svetniki. Mi kot odbor za finance pa pač moramo zagovarjati to, kar je bilo sprejeto v proračunu in v okviru tega se pač v proračunu se bila za sredstva pač razporejena in mislim, da je to tudi potem iz tega stališča tudi sem zagovarjala to, da pač teh ker na vsebino ne bomo, nimamo, mislim, pač ne bomo kot odbor za finance posegali, ker so pač zadeve bile v proračunu že opredeljene po posameznih področjih. Hvala. Moram reči, da sem izredno razočaran nad izjavo gospe predsednice odbora za finance, da pravi, če je pač proračun sprejet, da mi potem ne bomo razpravljali o teh točkah, ki so pomembne. Poglejte, gospa predsednica, če vi ne poznate statuta občine Litije, ga poznam jaz, ker sem si vzel toliko časa, da sem si ga prebral. In v 30. členu piše ena alineja, da odbor za finance obravnava in daje mnenja na vse predloge aktov ter drugih odločitev, ki imajo finančne posledice za proračun občine. Hvala lepa. To je takšna zelo občutljiva tema, ne? Tudi sam pripravljalec oziroma Igori Parkali že povedal. Res je, da smo proračun sprejeli. Jaz sem že takrat tudi opozarjal, da bi me zelo zanimalo, da bi točno zvedel, koliko je dolgov za nazaj, da ne bi bil potem pri teh zadevah, ki so zdaj prav preveč presenečen, da treba še toliko za nazaj plačati, za naprej postane toliko manj.
Ne? To je eno. Drugo, kar moram povedati, da lahko bi, ne, če bi bil mogoče čas ali pa če bi zdaj zadevi se malo mudi, poskušali se tudi na odboru za družbene dejavnosti to povedal, da bi mogoče ta sredstva delili po nekem drugem ključu. Ne. Tak predlog je bi tudi strani ženskega odbora Slovenske demokratske stranke v Litiji, ki so prav posebej izrazile skrb nad tem, da se jemljajo sredstva pri tej zadevi, torej pri rojstvu otroka. In da bi morda, ne, zdaj predlog je bil, da bi se zdaj nekje druge vzelo, ne, zdaj društvom, naprimer, ne, v redu. Jaz sem rekel, to moram povedati, to je bilo na odboru za družbene dejavnosti, sem povedal, povem tudi tukaj, ne, ampak težko je zdaj reči, kje toliko vzeti, da bi to lahko obdržali v enaki višini, to nadomestilo oziroma nagrado za rojstvo otroka. Težko je, ker nekaj pavšalno, niti se ne da, ker je proračun bi že sprejet. Ne. Da pa bi mogoče šli v to smer, da bi, ne vem, tistim, ki, ne, po domač povem, ne vem, imajo malo več premoženja, boljše dohodke, pa se jim rodi otrok, prejeli mogoče manjše nadomestilo, oni, ki pa nimajo, ki so socialno ogroženi, ki so že tako deležni kakšnih socialnih transferov, pa da bi mogoče dobili pa to številko ali pa še kaj več. Ne. Mogoče tudi v to smer, da bi se kdaj razmišljali. Je pa že tudi sklebi na odboru za družbene dejavnosti sprejet pri tej zadevi in pri naslednji, ki bomo še debatirali, ne, kjer so tudi boleči ukrepi, ker denarja ni, da če se bo denar pokazal, če bodo sredstva od kje prišla, bomo pa to dali nazaj. Ne. Ampak se zelo bojim, da tudi če sredstva pridejo, da to, kar bomo zdaj dali dol, nikoli več ne bomo spravili na isto številko. Hvala lepa. No, na uvodu sem povedal, da za lani bilo plačeno 4400 evrov. Ta odgovor za Borisa. Res smo se na odboru za družbene dejavnosti o tem veliko pogovarjali. Med njimi tudi je bilo verjetno dobro. Mi smo sprejemali nekaj sklepov, ampak mogoče kdaj za prihodnje tudi razmišljati, da imamo kakšen drugačen ključ ali pa več višin teh nagrad. Ne? Ker dejansko v nekaterih občinah, pa jih je zelo malo, moram reči, imajo tisti, ki so pod mejo socialne varnosti, imajo višji. Ne? Torej, to je ta znesek enkratne pomoči bistveno višji kot tisti, ki so pač preko normalno situirani ali pač živijo z normalnimi standardi ali pa tega zadeve. Zdaj, Če se bomo mi tako odločili, moram reči, da ta zadeva je že stara od leta 2005 pri nas, mogoče pa tudi že 10 let minilo tega, ki bi mogoče bilo kaj za posodobiti. Tako da staja seveda predlog zabeležen za naprej in morda bi bilo v tem tudi kaj za razmisliti. Sploh tudi mogoče v tem, ker bomo na področju socialne politike delali nek dolgoročen program za daljše obdobje, ki ga pač moramo napraviti za ponovati, 4-letnega sprejemamo. V tem letu pa, kot veste, bomo tudi dolgoročen razvojni program občine sprejemali, tudi na področju socialnega varstva bomo v tem mogli verjetno tudi kaj reči, ne? Ali take subvencije imeti ali pa kako jih drugače upoštevati pri takih višinah. Ne? Tako da predlogi so zdaj pač zabeleženi. V tem trenutku se pa s tem proračunom težko da kaj narediti, to so pa tudi ostali povedali in ne bi zdaj polemiziral z njimi. Zavedati se moramo, da je letos bo priliva iz državnega proračuna sredstev povprečnine za 300 tisoč evrov manj sredstev, kot jih je bilo v preteklem letu, zaradi znižanja sredstev občinam in da je na zadnji seji nadzornega odbora bil sprejet sklep, s katerim bomo do naslednje seje nadzornega odbora in potem posledično tudi za občinski svet pripravili pregled vseh tistih nalog in odhodkov, ki jih občina izvaja in ki nimajo narave obvezne zakonske podlage za
se pravi, ki pomenijo in določen dodaten nadstandard glede na zakonske obveze občine. Občina že tako in tako, jaz sem že na eni od prejšnjih sej vam povedal, kar se tiče porabe, je ena izmed najbolj racionalnih občin v Sloveniji. Ta podatek je javno dostopen na spletni strani Ministrstva za finance. Ampak ne glede na to, pač časi so taki, sredstva se zmanjšujejo, imamo tudi še precejšnje obveznosti za zaključek investicij v občini in enostavno primorani smo, da se bomo morali temu racionalno obnašati. In ne glede na to, da so določeni ukrepi v tem trenutku, jaz le upam, da začasni, da jih bomo lahko breko v določenem obdobju tudi spremenili, tudi boleči, ampak občina lahko predpiše oziroma zniža sredstva samo na tistem področju, ki jo zakonsko vreko ni vreko obvezno, da servisira takšno vreko dejavnost v takšni višini. In tukaj je samo edino manevrski prostor, ki ga občina v tem trenutku ima. Glede, to bo eno dejstvo, ki se bomo z njim mogli soočiti. Pa ne samo v Litiji, ampak najbrž v vseh 212 občinah v Sloveniji. Prehajamo na odločanje in sprejem naslednjega sklepa. Občinski svet občine Litija sprejme sklep o višini denarne pomoči za novorojence v občini Litija. Ugotavljamo navzočnost. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 17, 21. Kdo je za predlog sklepa? Prosim, če dvigne zelen karton. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11. 11 za, 2 proti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ugotavljam, da z 11 glasovi za in 8 proti je predlog sklepa sprejet.